Dober večer vsem na današnjem večeru Slovenskega filozofskega društva. Ta je že, če se ne motim, sedmi po vrsti, v roku malo manj kot enega leta. In nocoj gostimo mladega filozofa Luka Trebežnika, ki je ne tako daleč nazaj, prejšnje leto, ne, je izdal to knjigo med nihilizmom in mesijanizmom, je pa posvečena Derridajevi filozofiji religije. Mislim, da je najbolj temeljito delo o Derridaju na to temo na slovenskem. Jaz sem imel priložnost nekaj odlomkov iz knjige prebrati in je res pač gotovo referenčno delo, no, vsakemu bi to priporočal, ki se ukvarja z temi tematikami. Je pa tako, da Derrida seveda ni samo nek specifičen misleč, pač pa naslavlja nek širši duhovni, kulturni horizont sodobnosti in verjamem, da bosta o tem danes pregovorila naš gost in pa Gašper Pirc, ki ga zdaj verjetno že poznate, ker je pač nek motor slovenskega filozofskega društva. Tako, jaz bi naredil še samo par nekih drugih, kako se temu reče, announcement po slovensko, objav, kako naj temu rečem, in sicer verjetno ste videli zunaj na mizi imamo nekaj knjig. Te knjige so mišljene kot darila za tiste, ki se danes članite v Slovensko filozofsko društvo. Na stolih in odzadej so te prijavnice oziroma pristopne izjave, tako da to si lahko pogledate, če vas slučajno zanima. Potem druga stvar, na katero bi vas rad opozoril, no, je ta, da se bliža tudi občni zbor društva, ki je nek pomemben dogodek, to bo 6.12. v dvorani Slovenske matice. Pa tudi še, no, o tem bo pa sicer mogoče Gašper na koncu kaj več povedal, še že kar naslednji dogodek, ne, namreč ti dogodki naši se danes se kar vrstijo, ta teden imamo celo tri. No, vabljeni tudi, ne, če kdo utegne v četrtek ob 12. uri dvorana svetega Frančiška Asiškega v Kopru, UNESCO svetovni dan filozofije, obeležujemo velik dogodek, pričakujemo med 100 in 200 ljudmi. In pa slučajno, če bo koga zaneslo čez ljubil na drugo stran, v petek ob 19. uri v klubu slovenske študentke in študente imam jaz predavanje. Več o tem pa si lahko pogledate na naši spletni strani, katero tudi vabim, da jo obiščete. Tam so vsi dogodki, pa tudi neke druge zelo koristne informacije, vključno z kaj štipendijami, še nekimi drugimi rečmi, ki jih je Gašper zbral. Dobro, ta tema, o kateri boste govorila, bo nedvomno bolj zanimiva od teme, o kateri zdaj govoričem jaz, tako da bom kar predal besedo Gašperju in ga prosil, da mogoče še dodatno predstavi Luko. Evo, jaz se lepo zahvaljujem predsedniku Slovenskega filozofskega društva, Tomažu Goršovniku, za ta zelo izčrpen nagovor. In po drugi strani sem pa izjemno vesel, da lahko danes povabim, oziroma da sem lahko za danes povabil mladega filozofa, ki ga zares izjemno spoštujem zaradi njegovega znanja, no, in s katerim sem že imela marsikatero debato tudi o stvarih, ki jih bo predstavljala danes, in sicer dr. Luko Trebežnika, ki mislim, no, da ima res en tak pristop, ki je pri nas zelo pogosto malo pozabljen skoraj. Da. In to je res tisti iskren pristop do filozofije. Ne gleda na filozofijo kot neko profesionalno delo, ampak dejansko vidi filozofijo kot tudi nek modus, nek način življenja. In to zagotovo tudi sledi nekak nekemu izročilu, ki ga je avtor, ki mu je posvetil Luka največ dela, Derrida, tudi pustil za nam pač njegovim naslednikom. Mislim, da bi bilo najboljše, no, da sicer to nekako v nekem dinamičnem pogovoru razvijava in tako bo tudi ta večer izgledal. Ne bo neko pusto zastavljanje vprašanj, ampak bo ravno v nekak slogu dekonstrukcije, neka vrsta igra, interpretacije. Kajti to je bil en priljubljen izraz pri Derridaju, da pravzaprav naše razumevanje na nek način je igra interpretacije.
In kot boste videli, je to pravzaprav nujno potrebno. In kot bomo na koncu videli, se mogoče je to tudi pomembno v današnji družbi, v kateri pravimo, da smo v družbi, neki postrazumni družbi. Mogoče se moramo vati kakorju, ki je dom že kar pozapljen. Ampak jaz ne bi rad preveč govoril, če imam v sebi pač poznavalca njegove misli, pa mogoče Derridaja res za začetek malo predstavi. Luka, ampak malo tudi vodeno. No. Jaz bi začel s tem. No. Derrida v osnovi je bil izjemno plodovit in zelo produktiven, zelo tudi pronicljiv mislec. Ampak bilo je veliko sledilcev. Izraz dekonstrukcija se je razširil marsikam. Zdaj, ampak Derrida je govoril ravno o točki nekaj pomena o singularnosti. Tudi sam se je podpisal. Mogoče, da bi s tem nekako tudi začela. Lahko je. Najprej hvala, Gašper, za povabilo, za organizacijo dogodka. Hvala, Tomaž, za ves trud roboditvi filozofskega društva. Sem vesel in počaščen, da lahko sodelujem na pogovornem večeru. Zakaj govorimo o Derridaju in kot imenu, kot podpisniku del dejansko osnovni osebi, ki je ustvarila recimo, in podpisala približno 100 knjižnih del, nepregledno število člankov, o avtorju, ki je pripadal generaciji, ki je zagovarjala neko smrt avtorja celo, neko praznost podpisa, bi lahko rekli. Torej, podpis kot nek ostanek metafizične dobe lahko recimo najbolj jasno opaziva, recimo, če pogledava slikarstvo, kjer bo slika, ki ni podpisana, mogoče stotino vrednosti podpisane slike dosegla. Res, podpis v naši družbi velja še vseeno za neko tisto jamstvo, pa naj bo podpis nepismenega, ki je lahko samo križe, karkoli. Velja za neko osebno jamstvo na vzočnosti, kar pa pač Derrida seveda v vseh svojih spisih razlaga kot nek artefakt pretekle dobe. Zato je tudi pogosto ponarejo podpise na nek način eno od figur, ki jo uveduje iz pravnega besednjaka. So podpis, rečemo, kontrast nije, torej tisti podpis, ki jamči za pristnost podpisa. Ker kdo pa koncu jamči, da je podpis pristen, kdo pač ve, kdo je v resnici avtor knjige, kdo je zgolj podpis, ki bi naj bil nek garant, nek temelj prisotnosti, nek, torej s tem tudi resnice in pristnosti, po drugi strani deluje kot nekaj najbolj enostavno ponaredljivega. Ne? Torej je lahko neskončno prepisljiv, tako naprej. Ja. To se mi zdi zelo pomembno, ne? Ker ravno ta zapis je neka vrsta zareza v času. Podpis fiksira pač neko tudi osebno intenco avtorja. Ampak ravno to pač Derrida opozarja, ne, in njegova verjetno najslavnejša. Ja. Njegova ena najslavnejših trditev je, ja. Ničesar ni izven konteksta, oziroma konteksta. Ne. Tako. Zdaj, mogoče, to bi bilo skoraj nujno, da na začetku govora o Derridaju malo pojasnila te reči. Te reči, ja, Derrida ni avtor, ki bi imel neke slogane, mogoče spevne, krilatice, karkoli, kar bi bolj mogoče spadalo kako pop kulturo, ne? Torej zanimivo, da je bil vseeno tako slavn, ampak ta izraz je pa mogoče bil vseeno tisti, ki se je ravno zaradi ambivalentnosti, nerazumljivosti in vsega tega prijel kot njegov slogan, karkoli. In ja, pač dobro si dopomnil, ne? Pač njegovo, to je v slovenskem prevodu, v ogramatologiji, je Uroš Grimm že prevedel kot ne obstaja izven teksta. Zdaj moram še dodati, da med izvenim teksta je vezaj, oziroma pomišljaj. Hkrati pa si dobro dopolnil, da gre lahko prav enako, to Derrida sam pove, bi lahko rekli izven konteksta. Kar pomeni preprosto, da je tekstualnost neka nezaključena igra, da je preprosto vse navzoča. In pa če recimo dam nek primer knjige, kar je ravno tisto, kar znova kritizira, pa če vzamemo to, ki je kakršen koli primerek že, ampak bomo vsi se strinjali, da je knjiga. Ima naslov, naslovnico, podpisnika, kazalo, tako naprej. Derrida pravi,
da oznanje neko dobo, ki je konec knjige in začetek pisave. Kar pomeni, kaj sklepamo, ko vidimo knjigo? Seveda, pač vse te stvari, od kazala do mogoče literature, vsi razumemo nekaj s to knjigo, ampak po drugi strani je pa v zadju neka enotnost avtorja, neka enotnost intence, neka enotnost smisla podpisnika, neka garant zaključenosti, sklenjenosti, kar preprosto je vsa ta generacija filozofov, ki jih datiramo recimo v Franciji v 60-ih, na nek način proti temu se bojevala, ker je to je nek ostanek tradicije, neke mogoče celo nasilne tradicije, ki je zamejevala s tem, da preprosto, kar je bilo v knjigi, je bilo recimo šolo, predpis v šoli, pa tako naprej, torej je bilo nek program, je bilo gre za vprašanje moči, vprašanje zakonitosti, vprašanje preferenc, pa hkrati gre pa kot sama veva, pač ko imamo marsikatero uredniško delo, pogosto zelo arbitrarna zadeva, kaj je na koncu v knjigi, kdaj je to nastalo, v kakšnem čudnem naključju se je to znašlo v knjigi in kaj še vse drugo bi moralo biti v knjigi. Nikoli ne gre za neke zaključene stvari, ampak pogosto so vsi drugi faktori in dejavniki tisti, ki botrujejo k temu, da se nek ta metafizično dojet enoten artefakt zaključi. Torej, da ni daj, torej, ni mislec knjige, ampak pisave in to... No, vse to nisem ja. Tako tudi omenila, ne? Ampak mogoče so bila malo prehitra, ne? Ja. Na začetku so dala neko tako, ali, mogoče. Vidimo, ne? Derrida je avtor, ki kar zahteva pravzaprav neko razrešitev, neko novo in novo dekonstrukcijo, neko igro, interpretacijo, tudi glede avtorja samega. Ampak mogoče bi bilo tukaj tudi za tiste, ki sicer so zdaj mečkom se spoznali s tem, kdo je avtor, bi jih pa tudi zanimali, tudi kaj pa pravzaprav, v kakšnem obdobju, v menu si recimo pojavila se v obdobju. Ja. Skupaj z avtorji. In pogosto Derridaja jemljamo kot enega vodilnih predstavnikov tega, kar je mogoče malo neopravičeno reči postmodernizem. No? Drugi izraz, ki ga pa Derrida samo uporabi, je pa recimo nepodkupljivi. To so tisti, ki vedno znova pravzaprav iščejo, ki ničesar ne bodo prepustili recimo neki preprosti metafizičnemu sprejemu, ki bodo vsako stvar sproblematizirali. Ja. In meni se ti to, ne? Derrida kot tukaj zagotovo naslednik Heideggerove, pač, da rečem Heideggerove destrukcije metafizike, ja. Ne? Kot nekdo, ki kritizira metafiziko prisotnosti, se uvršča pravzaprav vsejen s temi avtori v neko skupino, v neko, čeprav je to nepovezano s skupino. Ja, hvala, da si me upolnil seveda, če se še celo vrneva k imenu, podpisu in tako naprej, gre za izredno slavnega avtora in za obdobje, kot si rekel, mogoče žurnalistični izraz, nepokvarljivi, nepodkupljivi, kaj vem, što je zares nek etos filozofski, nek, mogoče tudi povezan, ali pa pač saj nek sobotnik teh študentskih protestov v Franciji, pa tako naprej, pač gre za neko zelo raznolik nabor avtorjev iz zelo širokega polja humanistika, ki pa še vseeno danes ostajajo nek nepresežen vrh, torej so še vseeno zelo navzoči, pa citirani in tako naprej. Ampak zdaj recimo mogoče v samem statusu filozofije v teh časih, oziroma mogoče tudi o Derridaju kot javni osebi, to se je potem, če preskočim kar na njegovo smrt, se je potem izkazalo, da je šlo za izjemno popularno pa tudi kontroverzno osebo v smrtnicah od pač največji oboževalci ali pa pristaši bolj primerno so ga postavili, pač so rekli preprosto, brez dvoma, eden od treh največjih filozofov 20. stoletja, poleg Heideggera, Wittgensteina, o tem in dvoma. Po drugi strani so predvsem v ZDA pa tudi v Angliji, torej anglosaksonska filozofija, so pa pač očitki šarlatanizma. Leta 97 sem zasledil, da je bil na neki anketi razglašen za najbolj precenjenega filozofa vseh časov, kar na nek način tudi pove, kako zelo je bil cenjen, kako je bil vse navzoč, kako je bil popularen, kar danes celo mogoče, že ni več mogoče, da bi neka status javnega intelektualca, mogoče celo širše nastopo, da bi da je bil vse povsod. Njegov izraz dekonstrukcija nismo ga še omenila, ampak je potem kot nek krovni označevalec za njegov filozofski in drugačen projekt je bila kar modna beseda, ne? So celo
dekonstrukcijska solata ali pa ne vem, film Woodyja Allena Deconstructing Harry, pa to je pesmi, torej bil vse posod, ta izraz je bil vse posod. Derrida je bil zelo popularen, torej po 2000 ljudi je prihajalo že na tista njegova predavanja. Celo pač hkrati s tem pa seveda zelo malo bran pa kaj vem, pač vstopil v pop kulturo. Je pa, če mi še dovoliš, o tem obdobju, ki se počasi so še zadnji ostanki, ne vem, mogoče še živi kdo od teh filozofov, ki so bi takrat dejavni. Ampak se je mogoče z njegovo smrtjo leta 2004 vseeno na nek način zaključilo. Gre za izjemno plodovitost povojne Francije na intelektualnem področju, torej, zdaj, če naštejem samo neka bolj razopita imena, takrat je neka dominantna misel je bila strukturalizem, torej antropolog Levi Strauss, pa mogoče, vsi so črpali mogoče iz desusarijanske lingvistike, torej tudi imamo Jakobson, ki prije z vzhoda, pa Jacques Lacan. Potem so mogoče malo mlajši avtori, ki se jih na nek način že poprime ime poststrukturalizem, poleg Derridaja tu še Michel Foucault, pa Gilles Deleuze. Lahko bi našteval zelo na široko, od pol, kot so antropologija in lingvistika, recimo Benvenist, pa literarna kritika Roland Barthes, ki je razglasil v svojem eseju na nek način smrt avtorja, kar sem že omenil. Pa recimo temu bolj neortodoksnih literarnih, filozofskih poskusov od tega novega romana. Torej, gre za neko, mogoče celovito misel in v tem smislu, da je odziv na tako na tisto prvo povojno generacijo francosko, recimo Sartrom, pa tudi mogoče Levi Strauss še spada v tisto, pa hkrati, da že anticipiramo neko to postmoderno kulturo, ki si ima se pa tudi dotaknila, s tem, da nihče ni rad uporabil teh izrazov, ker so zelo ambivalentni. Vemo za izraz postmodernizem, da najprej se pojavi v arhitekturi in potem analogno pripenjal tudi na druga področja. Tako, ja. On je bolj v sociološki analizi prepoznal našo družbo kot postmoderno, ki pač in jo definiral zelo enostavno s tem, da ni več nekih meta pripovedi. Torej, da ne verjamemo več v neko veliko zgodbo, da preprosto naša družba je sumničava do vseh teh tradicionalnih razlag, kot so bile pač najsi bodo religijske ali kakve drugačne ideološke, ki so dotakrat poljudarjevo vlada. Mislim, da tega se bomo še zagotovo morala dotakniti, ampak mislim, da smo pa tudi začela z eno izjemno pomembno temo. Omenil si, prej so že, kot sva rekla, mogoče ravno ta tisti, ki so nepodkupljivi, kakorkoli bova rekla, da je to pač medijsko zlorabljen izraz, ampak pa tudi drugo, kar si že omenil, mesto javnega intelektualca. Tukaj se mi zdi ravno ena izjemno pomembna reč. Na nek način je bila filozofija pogosto dojemana kot neka vzvišena akademska veda, ampak Derrida je primer avtorja, ki kot tak recimo zelo pozno je dobil doktorat. Sam se je recimo izpostavljal še na marsikaterem področju, paril se je stvarmi, ki so danes nekaj, že popolnoma nekaj običajne, takrat pa niso bile. Takrat smo marginalizirani, recimo že z izrazom falogocentrizem, recimo, to je bilo nekaj novega. In zagotovo se mi zdi, da to je bil ta celotni razcvet tega, kar danes rečemo, poststrukturalizem je bil tudi pravzaprav neke vrste razširitev filozofije in razmišljanja na področja, na katera se prej ni upala filozofija stopati. Ja, brez dvoma. Derrida, če se znova navežem na autobiografijo oziroma na njegovo biografijo, gre za človeka z obrobja. On je v to srednjo francoske, pariške misli, visoke kulture vstopil z periferije. Torej, gre za alžirskega juda, celo arabskega rodu, torej vse tisto, kar je bilo tradicionalno na nek način potisnjeno obrob v Franciji.
In že mogoče potem, to je zelo enostavna, potem povezava, ampak tudi sam se je vselej postavil na neko to obrobno zauzemo za zamolčano v tradicionalnih diskurzih. In ja, omenil si falogocentrizem, to je danes ja, tako si rekel, preprosto najbolj mogoče priročen argument, da pokažemo zelo krivično neprezentiranost ženskih principov, ženskih počel, ženskih, mogoče vseh, karkoli, v določenem diskurzu, ampak Derrida je to mogoče res prvi, ki je tradicionalno filozofijo z tega zornega kota pristopal. In ravno to je mogoče potem, kar bova gotovo tudi če omenila, ta preskok na današnjo dobo, mogoče, ki je ravno njegov vpliv neizmeren na našo sodobno kulturo, ki je mogoče hipersenzibilna, mogoče celo zgolj kot formo opozarja na neko izključenost, vselej neko izključenost in hkrati se to lahko spreverže v mrskatero totalitarnost. Torej, Jaz mislim tukaj, no, to se bova zelo ja. dotaknila, ko bova tudi malo njegove sledilce pogledala, ampak zdaj pa recimo pojiva še malo nazaj. Ne, in, leta 1966 na univerzi John Hopkins poteka ena slavna konferenca o strukturalizmu, ki je pravzaprav na nek način Derrida, no, tukaj je zanimivo podravno njegov vlogo izpostaviti, to je bila konferenca, na kateri naj bi potrdili vrednost strukturalizma, ampak Derrida na nek način že takrat zanika pravzaprav neko res moč. Neko veličino strukturalizma in to je neka vrsta rojstva poststrukturalizma in naslednje leto sta tri ključna dela. Ja, zanimivo. Znova, ne morava si pomagati, da se vseeno na neko kronologijo tu sklicujeva, kdaj so misli nastale, ne moramo vedeti, lahko pa vsaka knjiga pa beleži res, da je šla in Derrida je tri prva dela izdal v istem letu in to so vsa tri monumentalna, mislim, da si že omenil ogrom antologiji, potem je še to glas in fenomen in zbirka esejev, ki so poprej šli pisala in razlika. Celo eno leto prej je pa zgolj kot rezerva recimo bil poklican na neko zelo odmevno konferenco na Johns Hopkinsu, kjer je bil, res se vse pripravljalo, da bojo kronali recimo strukturalizem in tudi Jacques Lacana kot neko avtoriteto, ne samo francoskega intelektualnega prostora, ampak tudi pač v ZDA. In to je res rojstni datum, rojstni kraj dekonstrukcije v ZDA, ki je potem celo bolj plodovit razcvet doživela kot pa v Evropi. Ja, in Derrida je tam s svojim prispevkom, ki je potem v knjižni obliki oziroma objavljeni obliki naslovljen z igra, struktura in diskurz v humanističnih znanostih. Tam zelo poglobljeno analizo strukturalizma, po osebi Levi Strossov v antropologije, ki je seveda, koliko je znano, ne vem, ne bom se preč poglabljal, ampak preprosto deluje na opozicijah, na neki upetosti, recimo mitov v strukture. Miti ne pomenijo sami od sebe, ampak v odnosu do drugih. Potem pač vedno so opozicije in če ni narava, potem je kultura in obratno zelo neka rigorozna, to tim je strukturalizem na nek način, ki izvira iz, kot sem prej rekel, sosrljanska lingvistika, ampak Derrida pokaže, kako je veličasten prispevek strukturalizma, tudi ki je korenita kritika tradicionalne filozofije. Strukturalizem je zavrnul ves pojem središča, ves pojem vseh teh privilegiranih konceptov, ki so vladali zgodovini filozofije. Naj se je šlo za arhe, karkoli, energejo, telos, karkoli. To je bilo neka vstopna točka, neko središče in strukturalizem navidezno prelamlja samim pojmom središča. Derrida pa pravi, da dejansko na nek način pa pojem strukture privzame to funkcijo središča, dominanten nek, recimo temu, nek proces inteligibilnosti v samo točko. Neka substanca. Tako, ja, nekaj oprimerljivega in nekaj, kar lahko razloži vse drugo. In
To je recimo ja, neka Derridajeva kritika strukturalizma, česar se potem prime izraz poststrukturalizem, kjer opozicije in strukturi Derrida in potem tudi drugi postavijo dogodek. Torej dogodek neki povsem nepredvidljivega, neki, kar je vedno v prihajanju, kar je z ničemer še ni navzoče tu, je tisto, torej to potem kot neka formula velja strukturalizem, struktura in poststrukturalizem kot radikalno zanikanje strukturalizma ponuja oziroma zagovarja dogodek kot nekaj, kar vedno beži strukturi in ni strukturno pogojeno, ker še enkrat Levi-Strauss dejansko lahko tudi prihodne mite proizvede strukture. Ni dogodek mita je vedno strukturno pogojen, torej na tem, ko poststrukturalizem pa ravno neko drugost, povsem heterogenost temu, tej strukturi. Da to, kar je pravzaprav na nek način vedno tudi že marginalizirano, vsaj v neki metafiziki prisotnosti, to je bil nekaj njegov priljubljen izraz, ki je nekako Heideggera, pravzaprav kritike metafizike prisotnosti. In se mi zdi tukaj zelo zanimivo to, kar so že prej rekla. Prej sem, nisem govorila samo o nekih identitetah, o recimo o nekih skupinah ali pa na družbeni ravni. Zagotovo tudi o samem tekstu, da Derrida pravzaprav odkriva tisto zamolčano, tisto odsotno. Ja. Odkriva to, kar prej nismo mislili. In druga problem je seveda čas. Ne? Vse je v času, vse je v kontekstu. Ničesar ni samo dano, samo prisotno. Ja, to je več aspektov Heideggerove kritike, metafizike, kot on reče ontoteologije in pa hkrati tudi potem metafizike prisotnosti. Mogoče to dobra istočnica, da nakratko orišem sam izraz, dekonstrukcija, ki je dobesedno prevod Heideggerovega projekta oziroma izraza destrukcion oziroma abau, kar je še celo sam Heidegger prevaja Lutrov izraz. In oba in Luther in Heidegger to tretirata kot neko orodje, mogoče ne gre seveda za golo negativno gesto, za neko razbivanje, ampak gre za mogoče zrahljanje nekih struktur, da pridemo do neke, da odstranimo neke nasledine. Recimo Luther bo dejal, da je neka grška filozofija zameglila pristno izročilo. Heidegger mogoče obratno pravi, da je ravno krščanska metafizika tista, pa potem tudi kasnejša grška filozofija tiste zgodne izvire, kjer je bit najbolj sjajno sjala, recimo, za trej. Tukaj Derrida potem na nek način prevzame njuno gesto, v francoščino prevede izraz kot dekonstrukcija, oziroma to se je potem prejelo. Kljub njegovem nasprotovanju ni želel imeti nekih krovnih izrazov za te projekte. Pa zdaj, če se vrnem k sami zanimanju za obrobno, za marginalno. Ravno metafizika prisotnosti preferira seveda tisto, kar je recimo tu, kar lahko obvladamo, kar je navzoče v tem, da pač od vseh časnih modusov je prisotnost, sedanjost tista, ki edina šteje na nek način. Potem pa Derrida ravno z neko afirmacijo prihodnostnega postavi pod vprašaj ta korpus misli. Zdaj, če se vrnemo k dekonstrukciji, težko bi rekli, da gre za metodo, po drugi strani je pa gotovo pogojno rečeno, vseeno kritika. Je neko, tako ko si rekel, najbolj očiten znak je mogoče opozarjanje na zamolčano, opozarjanje na izključeno. Vselej se neka identiteta, neka celost, neka mogoče celo utvara, enotnosti ustvari na račun, pa celo nujno naravno nečesa, kar potem je izključeno oziroma je puščeno v strani, pa naj si gre to na nek način Derridajeva poanta je pogosto tekstualna, ampak prav lahko tudi kakšne komunitarne projekte pa tako naprej tukaj razumemo, ker vselej že sam ta izraz komunijo, munus, seveda ima hkrati neko skupnostni element, ima hkrati tudi obzidje, torej vseeno se lahko skupnost konstituira samo na ta način, da pušča
ljudi, ki so torej prek negacije. No, vse to je mogoče res zanimljivo, ne? Ta negacija pravzaprav. In tukaj zagotov sledi nekemu toku, ki je se začel že s Kierkegaardom, ne? In ki potem tudi kasneje prek Nietzscheja, prek Heideggerja, ki upozarja pravzaprav na to, da rečem, skoraj da agresivno ali pa skoraj da tiransko, da rečem, domevanje razsvetljenstva, ki poskuša vse nekako brez opozicije, ki poskuša vsako stvar dojeti, sprejeti. In on je še bolj radikalen tudi. Ja. On je še korak gre naprej. In vsak tekst, vse, kar dojamemo, je pravzaprav potrebno razumeti tudi na drugačen način. Oziroma globije, obljubljeno branje. Ja, brez dvoma gre za, če rečem zdaj, povsem naivno, neki razsvetljenski projekti, pa ne bom niti imen naštevil, ampak gre za neko absolutno vednost, za neko vsemoč uma celo v nekem skoraj magičnem kontekstu, ki smo, kaj pogosto je zgodovinsko gledano, ne vem, ravno 20. stoletje kot nek propad nekih teh, dokam je pa pripeljala ta emancipacija človeškega razuma, dokam pa in gotovo je Derrida avtor, ki prepoznava neke pasti mogoče prerazumnega tolmačenja, torej nekega razuma, ki ne pušča prostora za skrivnost. Omenil si zdaj recimo Nietzscheja in Kierkegaarda, ki sta ravno misleca svobode, misleca nekih nepreračunljivih, ker ukolikor je račun oziroma razum, je vse obvladljivo. To je ideal recimo temu nekega stroja, ki samo kalkulira. Zdaj mogoče, da malo odvijem, pa vseeno ponazorim, projekt Leibniz in Descartes sta imela oba idejo, da bi izumila drugačno pisavo, ki bi delovala na enak način kot delujejo številke. Torej, se naučimo prvih 10 številk in jih potem praktično poznamo vse številke. Na ta način sta sama težila k vednosti, torej, da bi se jezik samo od sebe pisal, da bi samo od sebe nastajal, da bi črke na enak način funkcionirale. Torej, poznamo osnove in potem je program že, kot je mogoče zdaj v zadnjih desetletjih, ki imamo računalniške programe, ki se učijo sami. Ne? To je mogoče ravno ta ideal tega absolutnega razuma, ki pa hkrati ni več niti človeški, niti ni več svoboden, ker preprosto vse poteka po nujnosti. Mislim, da si začel z eno zelo pomembno točko, ne? Ker pravzaprav, kar pa Derrida opozarja, je pa ravno ta singularnost, tista, ki je ključna. Ne? Ena najlepših definicij, čeprav vprašanje, ja. Kako smo lahko pravičeni do tega, da rečemo, da je neka svoja definicija, ne, za Derrida. Je pravzaprav, da je dekonstrukcija kot postopek, na katerem besede Derrida, da je pravzaprav pravičnost. Da je pravzaprav pravično samo. Ne? Uh-huh. In to v obeh pomenih. Ne? Potem se dotaknila nove etike, ja. Ampak tudi v pomenu tega, da pravzaprav naredi, pravzaprav, da prikaže tekste na način, kot si zaslužijo biti prikazan. Uh-huh. In tukaj je res ta tudi mogoče ta svoboda, to ja. Prej nezaslišano, ki si omenil prvi. Uh-huh. Nietzscheju, ajde, ne se pojavi. Ja, se strinjam povsem. Gre za, kot prvo, seveda, vselej pred Derridajo moramo biti previdni, ne gre za definicije, vselej piše izmuzljivo, prečrta kakšno stvar, je dal narekovaje, oklepaje, tako naprej, ampak ja, gre za nek, včasih mu pa vseeno uide kaj takšnega, kot je ta izraz v tem besedilu, ki ga je podal konec 80-ih, ki je bil na pravno fakulteto ZDA povabljen in reče, da dekonstrukcija je pravičnost. In ravno dobro si navezal to, govori ravno o tem, kako so v kakšnem razmerju oziroma kako so konstituirani zakoni. Zakaj zakoni funkcionirajo, kje je njihova podlaga. Recimo, če zdaj se navežem na prejšnjo razmišljanje, nek sodnik, ki dobi nalogo, da razreši neko vprašanje krivde ali pa odgovornosti oziroma da razsodi nek pravni proces, ta sodnik ne more nikoli priti do gotovosti. Ker potem bi praktično to bila
nesvobodna odločitev. Vselej gre, kaj ti zakoni so vselej prigodni, so stvar neke konkretne zgodovinske situacije, so spremenljivi, so ravno, pogosto vidimo, da sodnik razsoja v recimo, pa imamo grški koncept epikeje in tako naprej, razsoja proti zakonu, pa v nekem duhu recimo človečnosti ali duhu zakonodajalcev, kar pomeni dejansko epikeja. In Derrida zakonom, ki so postavljeni, ki so konkretna zgodovinska dejstva, zoprstavi pravičnost, ki pa ni nikoli zares prisotna in je, lahko deluje zgolj z odsotnostjo in je vse le v prihajanju. Ne. To je vedno Derrida tem svojim konceptom pridoda, da so vedno v prihodu, torej da so prihodnostni, da so ne povsem tu, pa hkrati delujejo na nek način, ravno zdaj, če se navežem na ta koncept metafizika prisotnosti, stvari, ki niso tu, dejansko lahko bolj močneje jih čutimo, močneje delujejo, kot pa stvari, ki dejansko so. Torej, pravičnost kot neko, kot nek nikoli dosežen ideal, pa hkrati vedno neka smer, katerim se zakoni prizadevajo. Pa to niti ni tako revolucionarna neka teza, se to vsi želeli, kantovski regulativni ideali in tako naprej, ideje so takšne, ampak Derrida tukaj uvede še koncept neodločljivosti in pa nedokonstruktibilnega. Torej, neodločljivost je ravno to. Ne? Sodnik, ko bo sprejel razsodbo, bo ta razsodba je po Derridaju in nujno nemogoča. Ker preprosto, če bi šlo za neko logično, mogočo razsodbo, bi preprosto sodnik niti ne bi bil potreben. Ne? Bi lahko tudi kakšna naprava potem razsoja. Mogoče smo tukaj blizu tej srednjeveški kazuistiki, kjer so brali spovedniki neke prestopke in ga je poiskal v knjigi in je povedal, kakšna kazen mu odgovarja. Ampak neodločljivost je nekaj, kar mora vsaka odločljivost prečkati. To ni zdaj negacija oziroma opozicija odločitve, ampak je predpogoj, da odločitev do odločitve pride. Torej odločitev mora po Derridaju v tem eseju prečkati to paralizo, bi lahko celo rekli, neodločljivega. To neodločljivo je dejansko znova nek Kierkegorjev koncept in je mogoče jasno viden tukaj nek ta bližina te eksistencialni misli pa tako naprej. Kierkegor potem govori o skoku vire, ne, o nekem skoku v neznano, preprosto razum lahko pride zgolj do nekih predvjeri tega, kamor potem pač ne moremo, ne da bi trčili v neke antinomije pa tako naprej. Ja. Mislim, da si zdaj pravzaprav prišel na eno od najpomembnejših točk danes. Namreč, tudi v tvojem tekstu se pogosto to pojavlja, moram takoj povedati, ne, se še enkrat knjigo, ker bo potem se še malo kasneje dotaknila, ampak tudi v tvojem tekstu se pogosto se pojavi predvsej pravzaprav poudarka na tem vprašanju, tudi pravičnosti, na vprašanju neodločljivosti. Ampak še druga stvar, ki se je pa še bolj načela. Ne. Raziskovalec Derridaja bo pripomnil, čeprav je to malo sporno, moram takoj reči, da sledi pri Derridaju nekaj vrsta obrat v koncu 90-ih, v koncu 80-ih, v začetku 90-ih. In to je obrat k etiki in politiki, ki sta bila prej nekoliko. In tukaj mogoče najprej poveva nekaj o tem, da Derrida ne velja za političnega avtorja, vsaj ni do konca 80-ih. Kaj se potem zgodi? Ja, ta teorija o dveh Derridajih je kar postavljena, oziroma jaz sem tudi v tem delu temu malo nasprotoval, ker Derrida ravno ni avtor nekih schem, oziroma če gre za prelome, gre za nešteto, tako naprej, ampak ja, je pa očitno nek premik fokusa k malo drugim temam. Če sem govoril na začetku, torej v zgodnjih 60-ih in potem vse do recimo konca 70-ih, če pretežno njegova misel se posveča jezikoslovju, mogoče, seveda so implikacije teh jezikoslovnih problemov precej širše, ampak potem je jasno, da se mogoče tudi zaradi marsikaterih očitkov o neki, recimo, pasivnosti oziroma o neki nerelevantnosti, o neki akademskosti,
posveča predvsem bolj konkretnim problemom. Ja? In ta koncept pravičnosti je že tako, da je pač vstopil celo v nek pravni diskurs, poleg tega se je posvetil recimo vsem tem nekim konkretnim primerom, recimo to je potem še kasneje v obisku Južne Afriške republike o pojmu odpuščanja, pa recimo imamo na voljo tudi neke bolj religijske teme se potem odpirajo v njegovih besedilih, pa govori ogromno o gostoljubju, ki je neka večna tema, ampak vseeno se danes kaže z izjemno aktualnostjo, tudi njegovi spisi so mogoče tu najbolj pomembni za sodobnost. Potem je odpiral seveda raznolika etična vprašanja, od vprašanj, ne vem, pravičnosti do živali, do se angažiral ob vprašanjih jedrskega oboroževanja. To je seveda sovpadalo s kubansko jedrsko krizo, pa potem podpiral razne disidente, od palestinskih do čeških. V tistem času, takrat so ga celo aretirali, na obisku v Pragi so mu potaknili neko drogo in ga zadrževali in šele na posredovanje francoskega predsednika Mitterranda so ga takrat potem izpustili. Gre pa ja, brez dvoma gre za spremembo, ni pa, kakor jaz recimo zagovarjam v knjigi, ne gre niti za prelom, da bi zdaj stvar bila mogoče negacija celo kakšne zgodne misli, ampak gre za neko jasno nadaljevanje, kolikor je lahko pač spet pri avtorju, ki je namenoma vedno izmuzljiv pa tako naprej, ampak da so zametki teh tem, recimo vprašanje daru ali pa tudi tudi ti o pravičnosti, da se jih da celo že v zgodnih spisih, mogoče kje v kakšni opombi pa tako naprej locirati. Jaz mislim, da tukaj smo se dotaknili dveh izredno pomembnih topik. Ne. Prvi je zagotovo to, da, kot sva rekla, no, na eni strani so že prej omenila, da je Derrida na nek način zagotovo naslednik, lahko rečeva dedič Heideggerja. In ta odnos med njima je bil vedno nekoliko problematičen, zagotovo. Ne. In na nek način pri Heideggerju zaznamujemo tisti slavni obrat, ker je v 30-ih. Mogoče na nek način, ali lahko nekaj podobnega rečemo tudi v bratu pri Derridaju, ali je to neustrezno. Druga stvar, ki bi se vrnila, je pa seveda Levinas. Levinas, ki je bil tudi, kjer je bil zadnji do tudi Heidegger, recimo neka ključna oseba. In Levinas zagotov je neka izhodišče za Derridajansko logiko. Tako etiko predvsem, ja. Imaš povsem prav. Glede analogije z Heideggerjevim preobratom jaz oziroma ja, Kere, kot sva rekla, tukaj jaz ne bi se preveč opredeljeval, ne bi se pravim, da že tako kot je sporn en, je sporn drug, pri Heideggeru gre jasno za neko epohalni prelom, za neko, za nek nagovor, ki ga je prejel, za neko, težko bi rekli za preklic preteklega projekta, ampak za neko razočaranje dnim, za neko trčenje meje, da Derrida nikoli ni preklical ali pa se oddalil od nobenega od svojih tekstov. Hkrati pa ja, če mogoče tu, kakšen dedič je Derrida. Gotovo gre za najboljšega bravca Heideggera, tudi najbolj slavnega učenca. Mogoče, če nekaj o tem rečem, smo ravno imeli, ne, pretekli mesec heideggerijanske tematike. In, ja, Derrida je k njemu pristopal prek nekih zelo inovativnih, recimo koncept roke, je tako, prej smo malo menili rokovanje, pa tako naprej, ampak je zelo zanimivo v Heideggerjevem opusu, ki tudi govori recimo, da opica nima v pravem pomenu roke, ampak samo neke okončine, ki spominjajo na roke, tako naprej. Torej, ves vprašanje živalskosti, pa kot znova geštel, torej, pa tudi gešleh, torej nek spol dazajna, pa tako naprej, potem vprašanje izblizirane. Tako, ja, to ne? Mogoče, če zdaj vseeno, to je res klasično, kar bomo našli pri Derridaju, kako Derrida pristopa, vzame nekega avtorja, v tem primeru Heideggera, in ponavadi vzame res, ne bo vzel, no, ni pravila, ampak pogosto se tako pripeti, da vzame res nekaj povsem zanemarje, neke spise, ki so veljali za manj vredne, za mogoče celo slabe, za nerelevantne, nikoli tistih klasičnih, seveda tiste klasično potem osvetli z nekega drugega zornega kota, ampak celo teme, ne, kot je recimo pisava v odnosu do govora, to je zgodovinsko nezanimiva tematika. Ne.
To je preprosto nek konsens vladal, da je pač govor tisto, kar je bližje duši in pisava je potem posnete govor. Torej, gre za neko derivativnost in Derrida pa potem ravno v nekih teh obrobnih, klasičnih, metafizičnih tekstih to, k temu pristopa. In odnos s Heideggerom, ja, če se k temu obrnem zdaj, par je ključnih, pač on se nikoli ni od njega distanciral, hkrati pa bral zelo pač najbolj korenite kritike, kar smo jih zasledili, so praktično Derridajeve. Potem se ga je seveda tudi asociiralo, mogoče preveč z njim, tudi v neki tej, kako bi rekli, škandalozni politiki, kar je pač takrat so upadalo tudi z drugimi aferami in je Derrida bil, tako kot sem rekel, pač že v neki točki izjemno idealiziran, pa tako naprej, pač izjemno popularen, slaven filozof, hkrati tudi tarča raznolikih napadov. Takrat odkrita neka razmerja Heideggera z nacizmom so bila zelo priročno orodje, da so ravno kar grobi napadi sledili na Derridaja. In seveda zdaj, kakšno je razmerje, kot sem rekel, ne, pri Heideggeru gre gotovo za neko nostalgijo po vračanju k zemlji, k vračanju k pristnem, bistvenem jeziku, k izvornem, k nekim zametkom grške ali pa mogoče nemške misli. Derrida je praktično tu povsem drugačen, on nima neke nostalgične misli, ampak je vedno usmerjen prihodnost. Ravno že v prej omenjenem besedilu, kjer kritizira Levi-Strausa, ga ravno kritizira na tem področju tudi, da je pač nek v rusojevskem duhu sanja neko vizijo nepokvarjenega divjaka, nekega izvora, neke čistosti, v kateri bi se mogoče že izgubljenja, pa mogoče kot ideala. In Derrida pač vedno na takšna stališča odvrne, da čisto seveda nikoli ni obstajala, vedno je že izvorna kontaminacija, da izvor je že vedno deljen, tako naprej. Torej, za razliko od Heideggera, ki je v nekem vseh teh ozirih zelo konzervativen mislec, je Derrida tukaj povsem obratno. In jaz mislim, to je tudi zelo zanimivo, ker eden najslavnejših učencev, ja, Derrida, Jean-Luc Nancy, ja, je pravzaprav zanimiva osebnost iz tega stališča, da po eni strani heideggerijanski, po drugi strani je vsaj, da rečem tako, dekonstruktivist, no, če lahko tako rečem. Ja. In on, recimo, na drugi strani je imel dokaj podoben odziv na Heideggerja, ampak kaj je bila ena njegovih ključnih točk, je pa ta zanikanje neke izvorne skupnosti pri Heideggerju. In to je nekaj, kar bi zagotovo se Derrida takoj podpisal. Se pravi, tudi že ta prehod na politično raven že s pomočjo branja teksta. O Nancyju gotovo zelo pomembna figura v Derridajevem življenju. On je edin, kot zanimivost, edin živ avtor, v katerem je Derrida napisal monografijo. Torej, edin sodobnik. Je, Nancy in Lacoula Barthes sta ogromno naredila za Derridajev ugled, organizirala prve pomembne konference o njem, o političnem v Derridajeve misli. In pogosto je Nancy potem se posluževal tega koncepta dekonstrukcije. Zdaj, za kakšnega dekonstruktivista gre, tukaj se bom zadržil, ker preprosto je preveč raznolik avtor, da bi lahko enoznačno, ampak ja, o skupnosti pa pač njegova teza Nancyjeva namreč je, da kolikor je skupnost zgolj ena, potem se vrsta biti z nek konkretni, ravno to, kar očita Heideggeru, da spregleda prvotnost tega mitzajn, da je ravno to tisto, kar je porinjeno na strani. Tukaj smo pa blizu tudi drugim nekim političnim mislecem, ki pa mogoče bolj iz Deleuzea in Foucaulta izhajajo, recimo, v mislih imam Negrija in Hart, ne, podobno neko pluralnost, multitudo, tako naprej. Zelo blizu te misli, seveda je pa Nancy, kot se rekel, precej bolj politično angažiran, blizu marksizmu, tako naprej, kot pa Derrida, ki nikoli ni kandidiral, recimo tako, nikoli ni podprl določene stranke, vsebej ustrajal na neki
neodločljivi poziciji, bi lahko rekli, ker je mogoče marsikoga motilo, ker gre vseeno, so ravno ti očitki, kaj pa zdaj ponuja ta filozofija čiste odprtosti, čiste neodločljivosti, večne igre, razlik, interpretacij. Nažalost je tako, da je ta enak očitek doletel vsako neko filozofijo, koliko je demitologizirala, razbila neke prejšnje malike, konceptualne in drugačne. In preprosto je ravno to, kaj pričakujemo od filozofije, kaj bi lahko sploh ponudila, normativnost, tako naprej, kaj. Derrida seveda je subtilen avtor, ki ne bo programa ponujal, pač, ker je sama negacija neke njegove, recimo tema pogojne ontologije. Ampak ta očitek je pa znova mogoče preveč, oziroma docela zgrešeno, vse preprosto ne gre za... tako kot v zgodnjih spisih je in naprej je dekonstrukcija vseeno, kot smo že naznanila, delovala etično, politično in tako naprej. Ne. Preprosto ni pa seveda nekam direktno v tem nekem splošnem smislu normativna misel, ki bi bila konkretno politična. Mislim, da tukaj se morava obstaviti pravzaprav pri teh odmerih, ki si jih kar menil. Preden gremo, mogoče res malo na etiko, ker mislim, da je to izredno zanimiva stvar. Ne? Ker, kot so, veliko so že povedali o tem, verjetno še malo na koncu. Ja. Ampak en tak očitek, ki se je vsaj v ameriškem prostoru zmeraj držav, Derridaja je bil recimo njegov obskurantizem. Pa predvsem njegova, da rečem tako, skoraj literarni način pisanja, ne? Da je recimo s tem zanikal, pravzaprav na nek način se je zakril pred kritiko, da na nek način s tem spreurača besede, ki nič ne pomenijo, ja. Da, in to so bili očitki, ne? In vprašanje je, kako lahko na osnovi tega nastane etična misel, ne? A je lahko samo kritika njegova misel, ne? A je, kot so prej rekla, ne? To je ta izvorna negacija. Negacija, negacija, negacija. Uh-huh. A je lahko taka negacija, kdaj je tudi pozitivna? Kaj ponuja? To je bilo to vprašanje, mislim, da ja. Na katerega je tudi odgovarjal. Je odgovarjal vso kariero, recimo, to je bil Habermasov slavni očitek, ki je podobno kritiko že podal na Heideggerjevo destrukcijo, ampak o razlikah sem nekaj že omenil. Gre pa ja, gotovo za, kot prvo, že samo branno dejanje ni neutralno, še zlasti pa dekonstrukcija, ki je vedno neka intervencija, vedno, če smo rekla, da je pravičnost, deluje kot zrahljanje okorelih struktur, da da ravno neko novo moč, neko novo življenje konceptom, neko boljše razumevanje, mogoče celo več življenja. Po drugi strani pa etika neke, tukaj pa mogoče prej sma preskočila Levinasa, ravno njegov, tako. Ja, ravno njegov koncept obličja drugega postane nek velik zgled Derridaju, kar je, da preskoči mogoče od čistih nekih literarnih problemov k nekim zelo etičnim izrazom. Gre za, zdaj čisto analogno, Levinas koncept drugosti razume mogoče v nekem bolj izvornem fenomenološkem smislu, pa hkrati to tretira tudi, recimo, ima koncept sledi, ki je sled Božjega na obličju. Ne? Torej, obličje samo je za Levinasa tisti nagovor, torej nek religijski moment tukaj. Ampak hkrati ta sled, ki jo potem Derrida prevzame od njega, mogoče v manj teologizirani obliki za Levinasa, ni nič navzočega. Torej, ta svet je, kot jo definira, neka preteklost, ki nikoli ni bila sedanja. Torej, zdaj v nekem Levinasovem primeru, on pravi, če sedim zdaj z neko osebo in opazim barvo oči, praktično spregledam unikatnost te osebe. Dejansko sem se že na nekaj partikularnega, na tem obličju osredotočil. Torej, sem spregledal, sem se že pripel na nekaj, kar je lahko mogoče ponovljivo, pa tako naprej, medtem, ko sama neprecenljivost te osebe ni, kot taka ni zaznavna. Preprosto ni zaznavna, ampak je v neki celovitosti izkušnje in je ravno od tu izhaja ta etični imperativ. Torej, drugost
je tisto, kar je za Levinasa neko izhodišče. Torej, on mogoče ima zelo radikalno kritiko Heideggerove misli, ko pravi, da je etika prva ontologija oziroma prva filozofija, da predhaja celo, da drugost je tista, ki nosi težo neke eksistencialne nagovorov in tako naprej. Ne? Torej, da preprosto pozaba drugosti, pa tukaj zdaj mogoče so precej jasne te neke korelacije z Derridajevo dekonstrukcijo, ki je v tem luči, torej tudi, ko govorimo o etiki pa politiki, zelo levinaslovska. Vse tukaj ne vidimo, da nekaj, kar smo tudi prej omenili, ta iskanje, ta razumevanje odsotnosti. Ja. Ta kazna, ki tista drugost, že teksta, se lahko na nek način in se prelevi tudi na pojem drugosti, tudi konkretno druge osebe. Mm-hmm. In to se recimo zgodi zares v 90-ih, imamo nekaj zelo lepih del. In to je pravzaprav se mi zdi, da takrat kar presenetil marsikoga. Na eni strani govori o Marxu, na eni strani govori o Marxu, pravzaprav nekem skoraj mesijanizmu. Ja. Po drugi strani se dotakne tem, kot se je gostoljubje. Neka kantorska tema skoraj, ne? Ja, ja. In kot je recimo potem govori tudi o odpuščanju, o brezpogojnih zahtevah. Ja, podobno kot Levinas je ravno ta koncept brezpogojnih zahtev, brezpogojno je ravno ta kritika nekih teh totalitarnih momentov v tradicionalnih metafizičnih zgradbah. Torej, tam ni bilo prostora za neko, torej zdaj Levinas pravi, da je absolutni imperativ drugega, ne? Torej preprosto sem talec drugega, celo v tej luči, torej je etika prvi in zadnji nek horizont enosebnega stika in Derrida potem to zelo lepo izpelje na raznolikih teh že omenjenih konceptih, krati pa pogosto tudi opozarja ravno na to, da so kot taki, če so podrobno brani, ne mogoče. Recimo, če vzamemo zdaj primer gostoljubja, ta je mogoč zgolj v tem, da se pač nekdo od nekoga gosti brezpogojno. Torej, ukolikor jaz zdaj gostim nekoga pogojno, naj si bo, da rečem, no pa si sezujte čevle pred vrati ali karkoli, že v tem primeru sem že jaz neka oblika hotelirstva ali karkoli lahko rekli. Torej, že dobim neki za meno, torej sem že jaz tisti gospodar, ki postavlja pogoje. Torej, že ne govorimo več o gostoljubju, ampak v neki obliki, recimo zdaj popularnih Airbnb, karkoli, jaz pač postavim zakon hiše. Ne? Torej, gostoljubje že ni tako. Po drugi strani bi se moral praktično odpovedati vsemu, ne? Torej imeti neko oblast nad recimo temu prostorom, nad neko nepremičnino, karkoli in hkrati se jo povsem odreči. In gostoljubje kot tako je potem dejansko nemogoče, ker da bi lahko se odrekel in hkrati še naprej deloval kot gostoljuben, ne? To ne gre. In podobno recimo omenil si odpuščanje, mogoče, da bi ravno še omenila ta se mi zdi ena taka izjema, zdaj vsa danes je pomembna. Ne? Mogoče, če malo viševa, da še malo tudi poznali, kaj ti reče o Daru. Podobno, ja, tudi v 90-ih izide ta dve knjige o Daru. Prva je Dati čas in druga je Dar smrti. Dar je znova eminentna tema in vsem znana na nek način. Vsi vemo, kaj tukaj razumemo kot Dar. Torej, če jaz zdaj nekomu ali pa nekdo nekomu nekaj podari, bomo vedeli, to nekaj je dar. Ne? Torej, on nič ne dobi nazaj, bomo tudi vedeli. Ne? Ker če ne, je že šlo za neko izmenjavo, mogoče trgovino. Kako je to ta kalkulacija? Ne? Ja. Ne smeti kalkulacija. Tudi ne. Ja. Preprosto lahko gre ravno to. To nekaj nazaj je lahko zelo različno. Torej, ni nujno zdaj, da je protidar, protidar kot objekt fizični ali kot transakcija denarja, lahko je celo neko, kaj vem, zadovoljstvo, ki ga je prejel, ne? Že tu je tisto, kar anulira dar. Preprosto, če sem jaz zdaj podaril, naj bo v dobrodelne namene, neki in sem hkrati zelo počaščen, zdaj mogoče celo družba med ceni, jaz seveda nisem zdaj dobil nazaj denarja, sem pa dobil drugačni kapital, ne? Mogoče družbeni kapital, mogoče celo neko
samo spoštovanje, karkoli. Torej, je šlo za enostavno menjavo, ni šlo za dar. Ker dar, kot pač ga vsi razumemo, mora biti takšen, da tisti, ki podarja, ne dobi nič nazaj. Ampak to je zelo težavno, ker tudi, ne vem, sama zavest, da sem jaz nekaj dal, bo že tisto, kar sem nazaj prejel. Torej, bi naj šlo celo za pozabo, ne? Pravi Derrida, celo da niti naj ne bi šlo za pozabo v tem psihoanalitskem smislu, ker tudi potlačeno se lahko vrne. Torej, dar kot tak pravi, da je nemogoče. Ali gre tukaj mogoče, mislim, tukaj se je seveda postavil ta vprašanje, ki so ga tudi njemu postavili. A nismo na tej na eni točki, ko pravzaprav res ne moremo, ko moramo to uporabiti, ga se nekaj prečrtati, prečrtati to besedo, možnost tega koncepta, kot je recimo pravičnost, kot je odpuščanje, kot je dar, ker so nemožni, če se pravi. Kaj so nemožni, pogoji tukaj čist, zato so tudi Derridaja kot mogoče transcendentalnega filozofa, dejansko so pogoji možnosti daru, so upadajo s pogoji nemožnosti. Torej, tisto, kar v samem daru je nekaj, kar deluje tako, da ga ono uporabi izraz autoimuno, torej, da ga neka klica razkroja že v njem. Ampak po drugi strani, ravno Derrida tukaj tvega neko kontradikcijo pogosto in performativno pravi, ne? Ja, vseeno, dar ne obstaja, oziroma pravi, se moram popraviti, dar je nemogoč, ampak nikoli pa ne reče, da ne obstaja. Obstaja kot nemogoč. Dejansko dar pravi, celo tvegajmo, darujmo karkoli, ne? Ali pa odpuščajmo, ali pa bodimo gostoljubni. Torej, kljub temu, da je ta stvar nemogoča, obstaja kot nemogoče. Koncept nemogočega pri Derridaju ni negacija možnosti oziroma mogočega, ampak je nek nov modus eksistence mogoče. Ja? In dar torej, torej ni zdaj neka, kako bi rekli, teoretska vaja, hkrati poznamo, že v nemški filmologiji imamo, ne vem, izraz es gibt, pa tako naprej, torej ono daje, gre za neko zelo, kako bi rekel, tudi pri nas bomo rekli, so neki pogoji danja, pa karkoli, da so neki, neka dejstva dana, torej gre za sam obstoj, kako nas nagovarja realnost. Tukaj se mogoče znova Derrida uklapla tudi v fenomenološko tradicijo, pa seveda spet heretično, ne, ni, ne sledi tej Husserlovi razlagi, pa tako naprej, ampak ja. Dar kot tak torej je nemogoč in nujen hkrati. Mislim, da tukaj se zelo lepo kažejo pravzaprav ravno te razsežnost, pravzaprav, da rečem, deskriptivna razsežnost Derridaja, ki so gotovo ni normativna avtor. Ja. Če ga primerjava recimo z njegovim največjim, na nek način kontinentalnim nasprotnikom, filozofskim Habermasom, sta tukaj radikalno nasprotna. In tudi Habermas je naslovil na nekaj najodmevnejših kritik. Ampak kar je ena stvar, ki je zanimiva, ki jo mogoče lahko poveva, na nek način pa oba vendar le raziskuje, da celo obstajajo teorije, ki povezujejo njun način etike, njun način učenja, ker ravno on pravzaprav postavlja to nujnost pravzaprav sledenja nekomu etičnemu imperativu. In kasneje Petrijeva sta tudi napisala skupno izjavo Derrida in Habermas. Ja, to je res. Dejansko so Derrida nikoli ni bil, ne vem, nek nasprotnik Habermasa. Če gledamo zornega kota odnosa do razsvetljenske misli kot nekega, recimo Malika, Habermas se rad ponaša z nazivom, da je poslednji razsvetljenec, da zelo, zelo rad zagovarja neke te ideale in Derrida pač nastopa kot nek grobar, celo bi lahko rekli, te zahodne metafizične misli, kar smo že tudi v neki meri orisala danes. In z tega gledišča sta si seveda, ne more biti drugače nasprotno, ampak po drugi strani seveda je tudi v tej skupni izjavi drugje jasno, da zagovarjate praktično iste ideale. Kjer in mogoče pogosto s Habermasove strani, če se zdaj malo poskušam zagovarjati Derridaja, je pogosto šlo tudi za poenostavljeno razumevanje Derridaja, oziroma ga je razumel v nekem tem bolj smislu, kot so ga drugi interpretirali, ne pa kot je sam pisal v teh stvarih, torej kot nekoga, čigar misel je zgolj negacija, torej, ki je čista destrukcija in neafirmativna misel. Ne. V tem delu pa ravno uporabim ta ničejanski moment v Derridajevi misli kot tisto prosto igro označevalce, kot tisto afirmacijo, neko veselje, neko
to je ravno tisto nihilistični moment. Ne? Tako da ravno gre pa seveda Nietzsche kot figura, ki že je kritik razsvetljenske misli in je pogosto ravno pri teh najbolj takih odmevnih kritikih Derridaja, torej si imenil Habermasa in podobno Gadamer, tako naprej, ravno Nietzsche tist kamen zlotike, ki ločuje ti dva diskurza, ki pa pogosto nista niti tako nasprotna si med sabo. No, se to je zanimivo, ne? Zdaj si ravno prišel k eni točki, ki mislim, da se moramo nujno dotakniti. Ne? Oseba, ki je zagotovo naredila največ za Derridajev, da rečem, za neko razširjenost, popularnost Derridajeve misli, sploh na začetku, v ZDA je bil Paul de Man, ne? In on je bil zelo sporen oseba. Ne? In prej so že omenili Heideggerja. In Derrida se je, kot se rekla, pogosto izpostavil in na nek način je se je čutil tudi kot odgovoren za te avtorje, ampak njegove. Tukaj je bil zagotovo nekako kontroverzen. Ja. Ja, Paul de Man je tisti, ja, ki res v teh Derrida niti ni bil sprejet v ZDA v nekih filozofskih, vsaj deklarativno filozofskih krogih, ampak na stolicah za primarjalno književnost, kot bi pri nas veljalo. In ta, recimo, te neke progresivne univerze, kot so Yale pa tako naprej, ravno preko figure Paula de Mana, belgijskega misleca, ki je pa, ja, pač se izkazalo že po de Manovi smrti, torej v poznih 80-ih, da pač je pisal med vojno v nek sicer tist največji časnik belgijski takrat do leta 42, ampak je napisal pač neki kolaboracionistični časnik, gre za zelo sporno, neki, kar ni nikoli preklical, ampak gre res za neko drobno epizodo vseeno v nekem življenju, predvsem manj problematično, recimo, če primerjamo s Heideggerjevo, pa recimo kolaboracijo, nikoli kot tako žigosano, ampak ki je pa predvsej bolj notranje. Torej, če smo zdaj govorili, aj dekonstrukcija brez vrednot, brez nekih moralnih, brez moralnega kompasa, karkoli, se mi zdi, smo to že v neki meri ovrgla. Po drugi strani, ja, je bila napad na, oziroma odkritje teh člankov Demanovih, no, vsaj eden je zelo sporen, kjer piše o mestu judovske kulture, judov v literaturi, tako nasplošno, in tam tudi opremljeni so z zelo neokusnimi slikami v tistem časopisu. Potem pa to se upada seveda z izidom Fariasove knjige Heidegger in nacizem, tudi konec 80-ih. In to sta bili dve, recimo, silnici, ki sta bili pač mogoče križišče ravno Derrida in je bilo jasno, da je oboje služilo kot napad na Derridaja. Oboje zelo, ne vem, recimo žurnalistično, nepoglobljeno branje in tako Heideggera, ki je, ni zdaj, da bi tako rekli, nacističen avtor, karkoli, gre za zelo kompleksno vprašanje, seveda, mok, sporen, kot lekaj, ampak po drugi strani zdaj neko Derrida je vedno se upiral in tukaj je bil ravno ta pritisk po neki evidentnosti, ne, kot nekateri avtori so tako. Nek podpisnik, ki ima lahko zraven recimo kljukcov, torej da je neoporečen, pa nek, ki ni, torej nek čiste prisotnosti avtorja kot mogoče moralnega zgleda ali pa pač nečesa, kar bi lahko celo prepovedali, tako naprej. Ne? In da gotovo ni bil avtor, ki bi se pridružil takšnim ali drugačnim pozivom k nebranju pa k nekim seznamom knjig, ki naj se jih ne bere. Ja, kar prihajajo v zadnji del, ja. Tudi na meni je bil pravzaprav, da tukaj mogoče tudi to do te mere še preskočil, ker nagravljski, mislim, da je še ogromno zapojet, ampak da odgrava še mogoče v to smer, da, kot sem omenil, ne, da manj, tukaj zagotovno na drugi strani morava takoj zoprstaviti temu, ali pa recimo sopostaviti, pravzaprav ravno to gostoljubnost, moment gostoljubnosti, ki pravzaprav že izhaja iz nekega kantovskega, kantovega razumevanja gostoljubnosti, ki po eni strani tudi v to, kar je zdaj politično aktualno, tudi zahteva, da rečem, gostoljubje do beguncev. In tudi Derrida bi tukaj še zmeraj uspel nekaj predstaviti svoje. Tudi mogoče v teh aktualnih tema. Ja, brez dvoma. Derrida nikoli ni nekih
se ogiba v nekih konkretnih političnih tematik in razsežnostih, hkrati pa ja, bi bilo poenostavljeno zdaj, da bi ga zagovornika ene ali druge rešitve, karkoli, pač preprosto gre pri njemu najosnovnejše kot gostoljubje za nek pogoj same eksistence. Preprosto je gostoljubje tisto, kar, če smo zdaj preko te Levinasovske etike in tako naprej, gostoljubje ni neka praksa, nekaj naknadnega, ampak je preprosto tisto, kar je prva stvar, kar je naj si gre za bralno dejanje, naj si gre za gostitev neke misli, torej neke čiste drugačne misli, kot smo jo bili vajeni. Ali pa pač ja, konkretno ljudi z obrazi in brez dokumentov in tako naprej. Zdaj, torej, to je Derrida potem navezal se na Kantov koncept kozmopolitstva in tako naprej. Derrida se je zelo konkretno zauzemal, pa zanimivo, takrat niti ni bilo to preveč problem nekih beguncev, kar pa zdaj kaže, da bo to neka konstanta zdaj tudi v naši prihodnosti, oziroma celo nekaj, kar se bo povečevalo. Ampak ja, čisto kot praktično dejanje, tudi ki je nagovarjal Združene narode, Derrida je se zauzel za neka zatočišča, za neko ravno v duhu te kantovske etike, za neka mesta, za varna mesta, predvsem za pisatelje, preganjene pisatelje. In tudi v Ljubljani je recimo malo neka zatočišča, ravno Derridajevo pobudo za pisatelje, ki so preganjeni ravno zaradi tega, ker so pisatelji in ker so v duhu literature bili, so si drzni reči te stvari, ki pač niso bile najbolj sprejete. Kakorkoli pač ja, gre to je zdaj nek koncept Derridaja, ki je zelo dominanten, tudi če vedno v ZDA, ki je mogoče pogosto malo preveč poenostavljen, ker mu oduzame vso to ostrino, vso neko drznost interpretacije in tako naprej. Seveda, zdaj nek enostaven etičen poziv gostiti, seveda, to ni zdaj končna poteza neke kompleksne Derridajeve misli, ampak ja, je pa gotovo koncept gostoljubja, prav tako kot pravičnost, ki smo jo omenila, nekaj, kar deluje čez ves njegov korpus. Tukaj se gotovo vidi pravzaprav eno kontinuiteto določenih, zrazov in določenih, ne upam več konceptov, ampak določenih mogoče vsaj tem osnov. In zdaj tukaj je mogoče ena stvar, s katero vem, da ti si že tudi rekel meni osebno, da Derrida je zagotovo vidiš tudi kot hermeneutika. Jaz sam poudarjam tisto igro interpretacije tudi kot hermeneutika in za hermeneutično etiko je pravzaprav izjemno značilna, pravzaprav ta poteza odprtosti. Ta zahteva po odprtosti po eni strani, po drugi strani pa ta aristotelijanski koncept dobrega življenja, sprav ustrajanja v nečem, v neki drži. In to je zagotovo tudi drža pravzaprav te pravičnosti, do teksta pravičnosti, do pravzaprav interpretacije pri Derridaju. Ja, brez dvoma, gre za neko hermeneutiko in še več, Derrida v že zelo zgodnih spisih napiše, na začetku je bila hermeneutika, torej celo neko res posebitev praktično hermeneutičnega duha. Hkrati pa za razliko od nekih teh zelo vplivnih sodobnih filozofov, ki iz Heideggerjeve filozofije potem razvijajo hermeneutično misel, mislim, imam Gadamerja, recimo tudi Ricoeurja, je pri Derridaju še vseeno ohranjena neka ta neodločljivost oziroma nek koncept, recimo za razliko od Gadamerja. Gadamer kljub temu, da bo priznaval seveda, da ni nekaj objektivnih določil, meril, bo pa vseeno neko teorijo klasikov na koncu še imel. Derrida tukaj ni temu tako. Gre pa seveda, ja, znova, kot sem poskušal pokazati, gre za hermeneutiko, ki seveda deluje kot pri Ricoeurju, pa tako naprej, za neko etično, gostoljubno gesto, pa hkrati seveda neko eksemplar jezikovne interpretacije oziroma intervencije. Torej, že v teh zgodnih Derridajevih spisih lahko vidimo nek takšen naboj. Mislim, da to velja, in to je treba pozoriti, to ne velja samo za literaturo, oziroma za tekst, to velja tudi za film,
pravzaprav prej so menila generacijo teh poststrukturalistov. Tam so bila zanimanja, ki res niso več vezane strogo na filozofijo in filozofske tekste, ne, Deleuze, ja. Film sredimo, ja. Ne, Derrida, ki je se ukvarjal neposredno z literarno kritiko. Ne. Ja. In tu se mi zdi ravno ta prenos, ki se je vse čas dogajal, ne, in potem zares, ker druga stvar, ki mora omeniti, je pa tudi seveda to, ne, da recimo razvoj feminizma, ja. Ki izhaja iz rekonstrukcije in tako naprej. Ne, vsa ta res možnost, potencijal, ki ima dekonstrukcija. Ja. Dekonstrukcija kot taka, seveda, recimo omenil si nazadnje feminizem, zelo enostavno je razumeti, kako je v Derridajevih spisih, ki pogosto delujejo na prepoznavanju nekih tradicionalnih binarnih, torej nekih dvojnih schem, kako je feminizem z tega kot, neka, kot nek refleks praktično sledi, ker je vselej prepoznaval tisto zamolčano, recimo, najprej gre za preobrnitev scheme, ki njemu. To je neka prvotna gesta, kot sem omenil prej, govor pa pisava, pač je bila tradicionalno pisava razumljena kot neki sekundarnega, ona reče, ne, ne, pisava je prva. Torej, to najprej gre za prevrnitev. To seveda ni konec dekonstrukcije, niti ne bom šel zdaj v to, kar bi lahko kot dekonstrukcijo tretirali, ampak bolj k tem konkretnem problemu feminizma, oziroma, ker je danes mogoče že malo zastarelo, ne, imamo gotovo precej učenk in učencev Derridajevih, recimo Judith Butler, ki potem pravi, seveda, ne da ni nekega spola, ampak spol je sam performativ, ne? Torej je nešteto je spolo, tako naprej. Ne? Zdaj je to mogoče nek realen efekt Derridajeve filozofije, da je zdaj v humanistiki ta gender studies, pa tako naprej, mogoče najbolj finančno podprt, ali pa tudi tak najbolj, kako bi rekel, živ del humanistike. Po drugi strani pa, ja, to ni nujno, da je potem povsem konsistentno to z Derridajevo mislijo, seveda. Zdaj, ko Judith Butler reče, ne samo, da je drag, torej drag queeni, ne, ti transvestiti, da on oponaša, ne. Sam spol kot tak, ne, je oponašan, je že performativ, je že nek nastop, je neka sekundarnost, torej ni izvornost, ampak je nek že vselej deljen izvor, naprej. Ja. In to je gotovo zdaj mogoče takšna točka Derridajeve recepcije, Derridajeve misli, ki znova kar neko umrst, katerih očeh meče neko senco, tudi na njegovo zapuščino. Seveda, niti prej, niti sedaj ljudje direktno ne berejo njegovih besedil, ampak to je nek učinek, ne njegov, kako se ga reprezentira v javnih nastopih, v medijih, tako naprej, in preprosto to pa je potem zdaj ravno ta negacija, mogoče teh Derridajevih pozivov k literarnosti, branju, pa tako naprej, ampak neka zelo enostavna aplikacija njegove misli k neki, ne vem, rečeva kulturi, pretirane senzibilnosti in tako naprej. Tako da ja, glede feminizma, očitno je pač to zelo živa stvar, se razvija, celo je že mogoče feminizem zdaj zastarel, ker ni več ženski spol tist, ki bi bil krivično reprezentiran. Tako, ja. Ampak preprosto se zdaj vedno novi aspekti, recimo nebinarni spoli in tako naprej. Ja. Ker tukaj se mi zdi, no, da pod koncu mora vseeno tudi malo povedati o tem, ne, da ravno te epigoni mogoče, ali pa različne oblike sprejemanja, dekonstrukcije na različnih področjih, so gotov povzročili tudi kar nekaj škode ugledu Derridaja na eni strani. Na drugi strani, ne, pa treba mogoče, tukaj bi zanimivo tisto afero Sokal izpostaviti, ne. Veš, ne, ko je recimo, kot, da je tudi da so določeni fizikalni zakoni, samo družbena konstrukcija, ja. Ne, kar je pravzaprav bila ena gesta, na katero se je zelo močno odzval Derrida, ker ga je osebno prizadel. Yeah. In on sam se je boril, da bi se pravzaprav ravno proti tem različnim zlorabam pojma dekonstrukcije. To je ena hrbtna stran tega, kar sem že omenil, kot neka pretirana, skor popularna za filozofijo, ker gre za, zdaj ne vem, če dovolj poudaril, ampak pogosto za zelo težko berljiva in težko razumljiva besedila. To ni zdaj, da bi lahko rekli, vse je fluidno, oziroma ne vem, kaj poišči neko hrbtno stran. Po drugi stran se pa to v ameriški akademiji zelo dobro prijelo, ker je šlo, mogoče se to je zdaj vprašanje, ampak
mogoče za neka specifika, mogoče v času vietnamske vojne in tako naprej, kot neko uporništvo, kot nek napad na autoritete, na veličanost med to tradicionalno hierarhijo in tako naprej. Po drugi strani pa ja, Derrida seveda ni govoril o fiziki in tako naprej. Ja. Tudi Derrida sam bi bil pravzaprav kritičen do tistega aspekta, ki bo seveda hec, ne, te treba posebej. Ja, ja, ja. To je bil poskus diskreditacije, seveda, na ravni, ravni. Ne. Kot je bil, kot si že menil, v Cambridgeu, tista afera, ne? Ja, to ne vem, če smo se konkretno dotekla, pač Derrida seveda bil ogromno, deležno ogromno čestitu teh častnih doktoratov, ampak ravno v Cambridgeu je pa mogoče prišlo do tega trka dveh različnih vezi, kaj sploh je filozofija, kar preprosto od pač zdaj je zelo realna delitev na neko kontinentalno filozofijo in neko analitično, oziroma anglosaksonsko filozofijo. In preprosto da celo kot nek demon straši po tej analitični filozofiji, tudi če poslušamo še danes, recimo, ko Noam Chomsky kakšne klevete si prvošči na Derridaju, rečem, zelo poenostavljene. Preprosto ni neke skupne točke, ampak ja, takrat je šlo. Pa ne samo takrat, tudi, kot si že omenil, o smrtnice njegove, oziroma o njegovi smrti, so bile zelo krivične pogosto, oziroma celo zelo nasramne. In podobno se je zgodilo potem s tem vseeno podeljenim častnim doktoratom, ampak ogromno nasprotovanj, ogromno nekih užaljenj, ker preprosto so rekli, kaj se je tukaj gre za čisto igranje, estetsko filozofijo, oziroma čisto estetiko, se nič nas poroča avtor, skoraj norčavost so učitali in tako naprej. Ja se mogoče bi s tem res zaključil, nekaj ja. Mislim, da se zreči bližamo temu času, čeprav bi lahko še to ja. Še mnoga vprašanja odprla, ampak res bi bilo potrebno mogoče za zaključek še povedati to, ne, da ravno ta poteza, ne, da, ki je omenja že v naslovu mogoče, ta mesijanizem, ja. Ja. Ki ga, to je ena točka, ki pa se je niso otegnila, pa so bil vsaj za konec, je da gotov židovsko poreklo, Derrida je židovsko poreklo, pa na neki točki ravno ta, mogoče celo utopična neka ideja pričakovanja. On to pri Marksu, pri Benjaminu, ki je tudi bil tako judovski mislec, ja. Potem eventuelno na koncu lahko tudi vidimo neko gesto prihajajočega časa, ki je tudi še gesta upanja na nek način. Ja. In mogoče bi to še povezala ravno s tem možnostjo, pa uporabnostjo v današnjem, torej, Derridajeve destrukcije, če je. Ja. Če je recimo Derrida nek avtor kreposti vrlin, je to vrlina upanja. Ne? Tista, ki vseeno tradicionalno je razumeta kot vrlina. On je mislec prihodnosti, ne vem, če sva dovolj poudarila tukaj, ampak preprosto in to ne posem enostavno, ne tradicionalno razumete prihodnosti. On razlikuje med dvema modusoma prihodnosti. Na eni strani imamo futur, torej nek recimo prihodnost koledarjev, nekaj, kar se da napovedati in to zanj sploh ni prava prihodnost, ker je že na nek način navzoča to. Torej, ne vem, recimo, da jaz vem, da bo jutri sreda in da se bojo stvari, ki so vedno ob sredih dogajale, to ni pristna prihodnost, ker praktično je že tu, jo lahko anticipiramo. Tako naprej, zanj je tista zanimiva prihodnost, je pa ta neki avenir, torej. Vsem konceptom to pogosto pridaja, naj si gre za demokracijo, o kateri nisva spregovorila, ali pa pač tudi pravičnost, tako naprej, ki so vsele v prihodu, torej gre pa za neko recimo prihodnost, ki je pa povsem heterogena sedanjost, torej je povsem nepredvidljiva in to je tisto, na kaj stavi Derrida zanje. Prihodnost vselej je vredna več, ne. To je tudi neki avtori, spregledajo pred njemu, ne, kot recimo Haglund, eden od interpretov, ki ravno govori, da pač je prihodnost vselej, seveda lahko je najslabša, kaj povemo, kaj se bo pripetilo, ampak ravno preko tega neko afirmativno, ne, pa drug del naslova, ta nihilizem, ki je bolj prek kot neko čitek Derridaju, ja, je ravno prihodnost tisto, kar zaporstavlja nihilizmu. Ne. Če bi se danje osnov gledali, Derridajevo mislo je seveda nihilizem. Ne. Medtem, ko pa je pa vedno projekcija stvari, ki prihajajo, oziroma je ne projekcija, ampak tudi nek poudarek je na njih, ne. Kljub temu, da jih tukaj ni in da so odsotne. Ja, mislim, da s tem, ko si nekako tudi pojasnil, recimo nekako svoje videnje Derridaja, pa mislim, da tudi nekako eno mnenje in možnost
še zmeraj neke, da rečemo, ali pa še zmeraj neko aktualnost njegove misli. S tem bi mogoče zaključila najbolje, lepo povabila tudi publiko, ker mislim, da sva se kar zavlekla, ker pravno, ogromno bi bilo še zapovedati. Ampak zdaj je čas, da tudi mogoče dala še priložnost vprašanje iz publike. Ja, jaz se bo kar tako javil, če smem, ko sem se pripravljal na to vprašanje. Poleg tega sem predsednik, pa se vedno odrečem vprašanju, pa vse delam za stonji, da ne bo čisti dar moje delo zdaj terjev zameno prvo vprašanje. In sicer to bi rekel, najprej komentarja, dva, glede gostoljubnosti in potem še malo uživanje. V gostoljubnosti sta se lepo razveselila, razgovorila, kar me veseli. Eno stvar recimo je zanimiva ta, Derrida tukaj tudi čisto na etimološki ravni raziskuje gostoljubnost, hostis, ne, kar je v resnici in to je že nek res paradoks, ki je opisan v sam izvor besede, kajti hostis pomeni hkrati sovražnik. Ne. In njegova ideja je ta, da v tistem trenutku, ne, ker mislim se to, si, to ste tako in tako povedala, ne, v tistem trenutku, ko sem jaz zares odkrito gostoljuben, ko drugega kot gospodar pripustim v svojo hišo, je ta drugi lahko nekdo, ki bo mene uničil. In bo ravno s tem uničil to, da bom jaz še sploh lahko gostoljuben. In to je ta prava gostoljubnost. Ne, se mi zdi, da je to danes radikalno aktualno nekaj, okrog česa je pravzaprav cel ta migrantski in imigrantski diskurs spleten. Ne? Ker gre ravno za to igranje, ali ni pristna gostoljubnost, ali je pa vedno ta nevarnost zraven. Druga stvar, in to pa se dejansko sem ugotovil, da tiče moje knjige, te, ki ima podnaslov po čezvrstni gostoljubnosti. Kar je zanimivo pri Derridaju je tudi to, da ta drugi, ki prihaja, sploh ni nujno človek. Lahko je tudi žival, ali pa še sploh nekaj, kar sploh ni pojmeno. In to se mi pa zdi izjemno zanimivo tudi z nekega ekološkega, če hočemo, narativa, celega tega diskurza invazivnih vrst in tako naprej, ki ga imamo in po drugi strani te resne bolne analize, te živali, tega ste se malo dotaknili, tam, ko ste govorila o Roki pa o Heideggeru in to. In ta njegova ideja res l'animal, ne, kar je plural francosko za živali, po drugi strani je pa ta njegov neologizem, ne, tipičen deridarovski, kjer ima l'animal pa l'emo in skuša pokazati, da je ta pojem v bistvu samo res nek pojem, ne, ki po eni strani nasilno združuje 7,77 milijona vrst pod eno žival, ki je zoprstavljen človek, kar nam nekaj pove o človeku ravno, ne, in tem metafizičnem panovanju človeka. Po drugi strani pa, ja, ne, seveda pač pove nekaj o človeku. Tako da to dvoje se mi vedno zdelo zanimivo pri Derridaju, zdaj pa prihajam k vprašanju. Moje vprašanje je pa tole. In sicer, kakšno je razmerje med negativno teologijo in dekonstrukcijo? Negativna teologija, vemo, ne, se skuša približati Bogu na ta način, da reče po eni strani, da je Bog nekaj, kar je nad bitnostjo. In se mi zdi, da je Derridajeva kritika pravzaprav negativne teologije, na nek način Derrida reče ne. In to, kar jaz počnem, ni negativna teologija, zato ker je negativna teologija še vedno ključena v to bit, ne, v to prezenco. Ravno zato, ker Boga naredi prisotnega, glede na to, kar ni. Medtem, ko naj bi bila dekonstrukcija onkraj vsake prisotnosti in odsotnosti. Na eni strani. Na drugi strani pa, kot ti tudi sam v knjigi poudarjaš, ne, je pa zelo, je pa pravzaprav pozvana na nek način cela prava filozofija ima to gesto negativnosti, negativne teologije. Ne. In to bi bil pa res vesel, če bi pomagal odgovoriti, Luka, ja. Kakšno je zdaj to njegovo razmerje, kakšno je njegovo gledanje tega razmerja dekonstrukcije negativne teologije? Ja, hvala za vprašanje. Najprej samo kratek komentar, gotovo ključno stvar izpostavil glede koncepta živalskosti, ki je potem v poznih Derridajevih spisih samo pokaže, preprosto nismo imela dovolj časa, da bi odprla vse te tematike. Če smem jaz še to komentirati, ja, malo da uporabim Derridajev za razlika, ne, med tem, kar bi lahko bilo in mora biti izročeno, pa med tem, kar lahko dejansko predstavimo. Ne, to mogoče malo za... Potem pa, če preskočim kar apofatični misli,
Derrida je sam večkrat poudaril točno isto, mogoče bo zvenelo podobno kot ta zanikovalna negativna teologija, ravno o svojem srednjem konceptu, ki ga tudi nismo ravno omenjali razliki, govori, razlika ni nič prisotnega, nič bivajočega, torej samo prek poti negacije lahko pove, kaj ta stvar ni. In ja, pogosto je tradicionalna filozofija na enak način, bo Heidegger govoril o biti in o času in tako naprej. Preprosto lahko samo pove, kaj ni. Pa ne vem, Lacan bo na enak način govoril o nezavednem zgolj prek negacije. In to so potem neke zelo jasne paralele se tukaj ustvarile in so bili očitki, da je Derrida potem večkrat odgovarjal, seveda, da spoštuje ta častitljiv mistični tradicionalni cel korpus besedil, po drugi strani pa, da se je tudi njega distanciral. Ravno to nadsubstancialnost je on prepoznal kot nek tak pretanjen način, da znova vzpostavi prezenco. Torej, če rečemo, Bog ni nič bivajočega, ker je nadbivajoč, ravno to pomeni, aha, ker je drugače bivajoč, torej še bolj bivajoč, pa karkoli, ne. Torej, da je zelo po drugi strani, je pa pogosto tudi prepoznal neke vrline tega diskursa, reče ekonomičnost izraza, pa tako naprej. In ravno na tej točki nekih zgodnji, da li daje neki mistični element, je to zelo hvaležna vstopna točka. In preprosto je pa stvar, ravno če kritiziramo neko prisotnost, je to zelo priročno orodje in vsi ti avtori z neke različnih religij, dejansko ni to niti zgolj neka zahodni diskurs, preprosto je pač je mogoče najbolj eminentni način, da se govori o skrivnosti na ta način. Ne. Zdaj, kolikor je v filozofijo dopuščena ali ne, pač tem, ki jo želimo, mogoče nimamo bolj priročnega načina izražanja, kot je ravno ta zanikovalni. Je pa ravno to tisto, kar pravica mogoče posti malo razočarane na koncu, da je na kratko samo o tem. Hvala. Mogoče še kakšno vprašanje? Če ni, bi jaz v bistvu še eno stvar odprl, prosim, to se eno zdi še kar pomembno, kot sva prej rekla. Ne. Mogoče tukaj je, no, da ko smo res pri koncu, eno stvar bi lahko še rekla, ne, pravzaprav pojem apokalipsa, ja, ki se pojavlja pri Derridaju. Se, ja. Kaj pravzaprav zanj predstavlja ta pojem in kako pravzaprav tudi Derrida na nek način vidi ali pa preseža ga že to pravzaprav, hoče preseži to? Ja, to je recimo zdaj, to je grški izraz za razodetje, odstrtje, ne? Neki krati pa tudi zelo konkretno razumemo iz nekih filmskih eksplozij, pa tako naprej, nekih končnih sodb, pa tako naprej, ampak ja, Derrida prepozna ta apokaliptični ton, ne? Celo nek način izražanja, tako, ja. On prepozna ta ton v vsej praktično filozofiji, ki tekmuje, katera bo razglasila bolj odmeven konec, ne, naj si gre za konec človeka, konec avtorja smo omenili, ne, ali pa smrt avtorja, ali pa karkoli, konec zgodovine, ne, je bila takrat zelo odmevna knjiga Francisa Fukuyame, ponaprej, torej, da so celo neko, kateri konci bojo bolj odmevni, torej, je res nek ton, neko tekmovanje s koncem, a hkrati je v zadju tudi neka ta logika odstrtja, neka agresivna, mogoče celo neka, to je v nekem tem Heideggerjevem besednjaku, ne, to je neskritost, pa tako naprej, Letea pa gre ravno za neko, da bo mislec, da bo, ne vem, neko celo Derrida pravi v nekem tem skoraj seksualnem, polastitvenem smislu, ne, da bo pristopu k resnici kot ženski, pa tako naprej, ja, in gre za sama apokaliptičnost, Derrida se jo seveda to poslužujem, pa znova parodično, pa tako naprej, ko govori ravno o teh modusih prihodnosti, ki smo jih tudi čez črta na nek način. Zan, hkrati pa je to vprašanje nekih napovedi koncev sveta, ki vsake toliko pridejo z veliko odmevnostjo. Zadnje je bilo nekaj 2012, ko so se ljudje recimo zatekali kam drugam, pa ne vem, v kakve vasice. Pa tako naprej, da ravno Derrida v enem od takih obdobij piše, ko je bila ena od slavnih napovedi. In te napovedi so čista neka gotovost, preprosto je že od samih začetkov, ne, imamo neko apokaliptično misel že in pri Jezusu in pri Pavlu, naprej oba,
menita, da ne bosta dočakala lastne smrti, ali da bo prej prišel konec. Derrida seveda ima drugačno apokaliptiko, tako, ki ne ve ne datuma, ne kaj se bo pripetilo. Ne. Zdaj, kot sem že pred poslednjim vprašanjem namignil zravno s to njegovo prihodnostjo, avenir, kot čisto odprtostjo, neko nečem, kar bi težko kdo napovedal. Ne. Ker gre ravno tisti, ki napoveduje konec, prevzame neko funkcijo, nek prestiž, neko vlogo, ki ga povzdigne, ne, kot neka gospodarja nad skupnostjo. In to je pa vloga, ki jo je Derrida zavračal na nek način, pa hkrati tudi razkrinkal, odstrl, no, v nekem tem apokaliptičnem stilu. Dobro, jaz osebno mislim, da so kar povedala kar veliko za danes, no, pa da se ljudje že utrujeni. Mislim sem, da mogoče bi rešil za sklepne besede k Derridaju, če ne nobenega vprašanja več. Mislim, da ste res tako super, no, da bi morali biti še kakšno vprašanje. Tako da, Bova do takrat, če boste premisli, bova res še eno stvar tole naredila, no, pred koncem in bova rekla, prej sem se že malo dotaknila, pa sem mogoče potem malo prekinil tudi, ne bi se preveč razgovorili spet. Ampak ravno to, mislim, da ljudi nasplošno, tiste, ki ne poznajo Derridaja, ne, mogoče bi eno stvar še povedala, no, ali pa čisto na kratko, ena meni najbolj zanimivih osebno, tudi z mojega raziskovanja, pravzaprav tem Derridaju je pravzaprav njegov odnos z analitično filozofijo. Ker Derrida je bil nekako izpostavljen, je bil, to je treba povedati, vodilen, pravzaprav tako imenovani kontinentalni filozof, nekako predstavljen kot neko vodilno ime v tistem času in je bil tudi oseba, ki se je najbolj aktivno udeležila, pravzaprav da rečem, tega boja z analitično filozofijo. To je bil seveda njun spor s Searlom o Austinovi, ki je izhajal iz razumevanja Austinove filozofije jezika oziroma pragmatistike. Kaj hočem s tem povedati? Ravno ta performativni moment, pa Derrida. On tam omeni filozofijo, tudi tekst dopušča zmeri nek humor, neko presežno, nekaj duhovitost. Nekaj, kar bi ljudje imenovali, je pravzaprav ne filozofsko, tudi zanje je to pomembno. Ja, mogoče smo premaj povedala in v Derridajevih stilih in v nekih intervencijah in pa on reče celo performativ, torej neka perverzija na nek način glede na neko ustaljeno, neko predpisano, pa hkrati gre ravno za neko dejanje, ki je kot vsega že neka intervencija, tako naprej. V tem sporu za analitično filozofijo, tukaj je šlo za ogromno zamer, pa tako naprej, ravno mogoče izhajajoči v nekih preorisanih, že širših grupacij, pa tako naprej, ampak ja, Derrida, če orišem nek klasičen performativ njegov, ne, on pravi, zaupam vam skrivnost, da skrivnost ne obstaja. Torej, kako bo zdaj, to je klasičen paradoks, performativni paradoks, kaj se tu dogaja zdaj, če skrivnost ne obstaja, on je pa ravno zaupal. Ravno v tej neki deljivosti, potem ne bom šel zdaj, kak status ima skrivnost pri njemu, pa kako fenomenalno zauzema, ampak preprosto je to na nek način, ali pa ko reče, prijatelj ne obstaja, pa tako naprej. To je klasična njegova performativna gesta, kjer pogosto, kot reče, recimo, dar ne obstaja, zato bomo darovali, tako naprej. Torej, Derrida je zelo se zavedal neke moči, nekih teh, onkraj mogoče, oziroma nekih jezikovnih efektov, o katerih je pisal Austin in ja, to je pač ta neka razsežnost dekonstrukcije, ki je mogoče najbolj imuna tudi za vse te kritike, o katerih sva to zdaj govorila. Zagotovo je, tudi dopušča predvsem to, da tudi filozofsko delo, ali pa recimo, spok da rečem, učena misel, da ni pravzaprav rečem v nekem pustem, suhoparnem jeziku, ampak da tudi poseže na polje satire, da poseže na polje preznoma, ker tudi zato bi se zauzemil Derrida v tam šlipali. Ja, Derrida je vedno se zgledoval po teh nekih nekonvencionalnih avtorih in pač sam tudi še ena mogoče moja krivda, da nisva dovolj omenila, ampak ja, tudi njegovi že knjige, katere ko odpreš, ne zgledajo tako kot navadne knjige, recimo malo neko Kora, ki je preluknja na devetkrat, ne vem kaj, ko jo odpreš iz zavitka, ti kar žan padejo tisti ostanki listkov, ali pa pač v raznih stolpičih, pa razne te tekstovne
eksperimentalne prakse, skoraj v nekih teh mogoče stilu avantgardnih pesnikov in tako naprej. Pa hkrati ogromno nekih posmehovanj, imitiranj, vsega teh nekih novih, eksperimentalna filozofija skoraj bila rekla. Ja. Mislim, da tega tudi manjka. Različni glasovi, ki jih prevzema, različne osebe, različni podpisi. Mogoče bi no, ravno na to navezil, ker kot smo že rekli, pač v osnovi tega večera je vendarle Lukovo delo med nihilizmom in mesijanizmom. In to je tudi ena knjiga, ki na en stran ima odlično, mislim, meni izjemno všečno naslovnico, no? Ampak ima tudi odlično osebino. No? Tako da, mislim, da bi s tem no, nekako ob sklepu, preden vas še enkrat poprašal, še za kakšno vprašanje vse en ob vas povabil, no, da to knjigo lepo pogledate, ker mislim, da je izjemno, izjemno velik in dobrodošel doprinos k razumevanju filozofske misli, ki je v tem trenutku zagotovo zapostavljena. No? Vsaj v tem trenutku, da je dalje popularen filozof, to moramo še enkrat povedati. Ne? Ne, zdaj je klasik, ne, ni več tisto, kot je bil takrat nek pohišljiv, popularen, ampak preprosto nek nesporni klasik, ki pa se pač kot klasikov ne bere. Ne? In preprosto se bolj na neki zgolj informativni ravni operira s tem, kar je prešlo v splošno kulturo, pa tudi v nek besednjak in v slovarji, tako naprej so tudi njegovi osnovni izrazi našli svoje mesto tam. Mogoče res še za kakšno vprašanje? Če ni, no, potem bi jaz tudi počasi zaključil ravno s tem, no, kot pravimo, Derrida mogoče ni v tem trenutku več tako odmevno, mogoče je ravno zdaj tisto zoprno obdobje, ne, ko smo 15 let po njegovi smrti, ne, in ko še ni postal zares neka, da rečem, neka dediščina naroda, ali pa ni postal neka prezenca iz preteklosti, ampak po drugi strani pa ni več tudi sodobno. No. Drugi mesec se bomo ukvarjali za neko filozofijo, ki je dokaj podobna, no? Ampak tam bomo poskušali vseeno zadevo še malo bolj aktualizirati, bolj v konkretnih primerih govoriti, bolj recimo v vprašanju trenutne sovražnega govora, strateške govorice in tega, kar je napovedal že ena oseba, ki je pa žal nisva uspela danes in sem upal, da bom mogoče bilo, pa to vseeno za zaključek, ker se bo lepo povezal, je Adorno. Ne? In tudi vem osebno, da tudi tebi je zagotovo tudi blizu Adorno. In je ena točka, ena oseba, o kateri Derrida ni veliko govoril, ampak zelo malo. Ja. Prejel je nagrado Adorno Prize, ne, to jo povezuje. Pač, ja, nasplošno je da, kot nek, mogoče že prej, antagonizem bil med to, recimo, frankfurtsko šolo in dekonstrukcijo, kot mogoče celo konkurenčnima mislima, katera pač boj interpretacij pa tako naprej. In, ja, nažalost ni nikoli prišel do kakšnih konkretnejših stikov med temi dvema mislima, se pa povsem dopolnjuje ta umrt s katerem oziru in v odnosu do tradicije in do pač aktualnih prihajajočih problemov. No in s tem bi tudi v bistvu že zdaj rekel, ne, naslednji mesec se ne bomo mogoče to poglabljali v poststrukturalizem več, ker smo res zaključili, mislim, da smo povedali res ogromno in več kot bi, da enostavno ne moramo več. Tudi, ker mislim, da je to že dovolj, ker tudi poststrukturalizem ima svoje meje. Ampak bi pa rad povedal, no, da tudi določene prvine, ki recimo poststrukturalizma ali pa recimo neke dekonstrukcije vplivajo tudi na sodobno razumevanje recimo kritične teorije in drugega in bodo prišle tudi mogoče kot komplementarne naslednji mesec in bodo prišle prav, tako da če boste prišli, si le zapomnite tudi to, kar je Luka danes že povedal, o eni od vej recimo sodobne kritične filozofije, ker v končni fazi tudi pove kritične. To je kritična, ja. Tako. Pa bi se pa bom vsem zelo lepo zahvalil za to, da ste sprejeli, oziroma na nek način potem tudi zanikali najno gostoljubje. Ja. Kot pa je že povedal, no, malo na začetku bo pa tudi, bomo razdelili vsakomu, ki bo danes želel, ki bo danes se prijavil oziroma v članu Slovensko filozofsko društvo, bomo podarili en izvod Lukove knjige. Sicer pa ja, vas tudi povabim, da jo kupite, da jo pogledate, pa tudi druge proizvode, ki jih imamo danes s sabo in vas vljudno vabim, da se nam spet pridružite naslednji mesec. Tako da najlepša hvala za... Ja, hvala.